končno. Končno spet en normalen avtomobil. Namreč, zadnje čase so v naši testni floti večinoma, oziroma ne večinoma, ampak zelo, zelo pogosti so električni avtomobili. In te električni avtomobili seveda zelo radi skočijo, ampak potem, ko pride ovinek, takrat pa čutiš so to tisto maso. In ta avtomobil, čeprav je tak velik družinski avtomobil, 7 sedežev ima, je pravzaprav zelo, zelo lahkoten za vožnjo. Je zelo voljan se peljati po ovinkih in pa naravnost. Poglejmo Forda Galaxyja s hibridnim motorjem. No, ta veliki družinski avtomobil ima hibridni pogon. Gre za samopolnilni hibrid, se pravi, van ne vtaknemo kabla, zato da bi napolnili njegovo baterijo. Njegova baterija se polni samodejno med vožnjo. In ja, pozna se, da Ford zdaj že kar nekaj let ponuja hibridne pogone. Namreč s tem hibridnim, današnjim hibridom je ta vožnja bistveno bolj prijetna kot pa s tistimi prvimi Fordovimi hibridi, ki so bili še tako malce bolj raziskovalni, če lahko temu rečemo. No, s tem avtomobilom sem naredil dobrih 2500 km po Nemčiji. No in poraba pri tem avtomobilu, lahko rečem, da je bila pri tistih turističnih vožnjah okoli 5 litrov, 5 litrov in pol. Po avstrijskih avtocestah je bila okoli 6 in pol. Ko pa sem seveda prišel v Nemčijo, pa sem ga preizkusil tudi pri visoki hitrosti in tam je seveda poraba presegla 7 litrov, 7 litrov in pol. Ampak na teh nemških avtocestah se je zelo hitro poznala, da je ta avtomobil pravzaprav namenjen za hitrosti do 130 km na uro. Namreč pri višjih hitrostih ta avtomobil postane živčen. Na živčnost se kaže v tem, da njegovo družinsko udobje pri visokih hitrostih poskrbi za malce slabše smerno stabilnost, najbolj pa je zmotilo delovanje aktivnega tempomata. Namreč, če imamo nastavljeno recimo okoli 160 km na uro, potem bo vsakič, ko bo se nekdo urinil pred nas, avtomobil začel napolno zavirati, prav živčno zavirati in potem, ko se bo ta avtomobil umaknil, bo avtomobil hotel takoj, ampak res takoj v hipu pridobiti spet tistih 160 km na uro. In to se bo v kabini slišalo kot neprijetno tuljenje. Kot pri CVT-jih. No, pri 130 je bilo vse skupaj bistveno bolj zvezno, torej bolj udobno. No, zdaj pa vam pokažem, zakaj se številnim slovenskim in evropskim družinam toži po takšnih avtomobilih. Poglejmo ga v notranjosti. Najprej vam povem, da smo imeli na poti tukaj v prtljažniku vse razmetano. Zato, ker ta prtljažnik je seveda zelo, zelo velik in glede na to, da nismo uporabljali zadnjih dveh sedežev, je to pomenilo, da smo si privoščili ta prtljažnik zapolniti s prtljago bolj nenačrtovano. Se pravi, nismo se prav trudili, da bi vse skupaj lepo zložili. Na naši poti po Nemčiji pa smo uživali zato, ker ima Galaxy tukaj v drugi vrsti tri ločene sedeže, take prave velikosti, za odrasle potnike. In te sedeži so tudi dovolj odmaknjeni od tal, se pravi dejansko naša stegna počiva na teh sedalih, ne tako kot pri mnogih drugih enoprostorcih, kjer smo imeli noge zelo, zelo tako dvignjene in ni bilo tako udobno na dolgih poteh. No, na naši poti smo ta otroški stolček pritrdili v ta sredinski sedež z Isofix priključki, pa sta imela naša dva velika najstnika tukaj na stranskih sedežih, kljub samo dovolj prostora. Tudi noge sta lahko tako prekrižala in jih, ali pa jih stlačila pod predna dva sedeža. Skratka, bilo je zelo, zelo udobno. Izkoriščali smo elektriko v avtomobilu, ne samo 12-voltno, ampak tudi 220-voltno. Piko na i na turističnih vožnjah pa seveda naredijo ta ogromna okna. Pa ne samo na stran in naprej, ampak tudi navzgor. Končno spet en normalen avtomobil, pa sem si rekel, tudi ko sem se usedel za ta volan, namreč zaradi stikal, zaradi fizičnih stikal. Ja, res, na nek način vse skupaj deluje malce razmetano, nametano, pa tudi zastarelo. Ampak, ko enkrat pritisneš in čutiš, da dejansko si nekaj pritisnil, takrat si rečeš, ja, včasih nam je bilo lepše kot pa danes, ko je treba tipkati po teh displejih.
Če na koncu povežemo to družinsko praktičnost v nepreveliki obliki, se pravi v nekombijevski velikosti, pa če dodamo zraven še hibridno prijetnost vožnje in pa hibridno varčnost vožnje, pa če na koncu dodamo še to Fordovo dinamično plat, se pravi lakotnost vožnje, ki je bolj prijetna kot pa pri težkih električnih avtomobilih, potem lahko na koncu strnemo samo velike družine, vzemite, dokler še lahko. Za vaš naslednji klik pa tokrat priporočamo še enega Fordovega enoprostorca za številko manjšega Tourneja Connect.